Soulful. Make-up za me ni sam neko igranje z barvami pa vihtenje čopičev. Ampak je to ena vrsta umetniške svobode, ne, kar se ti lahko izražaš, kar lahko pokažeš svoj talent. To v bistvu ti postane tudi način življenja. Ne. Ti make-up te skozi spremlja. Kaj sebe ličaš, kaj gledaš druge, kako so namazani. Od neumnosti, kot so, da vidiš naravo, ko gre v jesen, tiste barve in si rečeš, wow, kako lepe barve, kako pašejo skupaj. Mogoče bi pa lahko jaz tak make-up naredila. Ne. In to te v bistvu pol spremlja celo življenje. Velikrat me vprašajo, odkje je ljubezen do make-upa. Jaz se tako še živo spomnim, ker sem prvič namazala svojo prijateljico za valeto. In pol tist, ko se je ona pogledala v gledal in ko vidiš, da je zadovoljna in že takrat sem pol začutila, ne, da je to to. Meni je ful pomemben, da stranka, ki pride, sploh če se gre za poroko, da mi ona točno pove, kaj si želi, kakšen make-up, kaj od mene pričakuje. Takrat šele lahko dobiš tist končni wow efekt, da je to res tako, kot si ona zamislila, ne? Da je tisto iskreno veselje, ker to ji bo pol tudi pomagalo, da bo ona tist dan samozavestna, nasmejana, da se bo počutila kot princeska. In če ti un dan žariš, je to na fotografiji res vidno. Ful mi pa velik pomen, ko mi drug dan po poroki nevesta pošlje sporočilo, da je bila ful zadovoljna in da se mi res ful zahvaljuje.